knjižnica je tudi v današnjem digitalnem svetu pomembna točka za vse dijake, ki izdelujejo seminarske naloge, za vse študente, ki so začeli z izdelavo diplomskega dela, in pa za vse tiste, ki iščejo relevantne znanstvene in strokovne vire. Seveda, vedno je to stric Google ali kakšen drug spletni iskalnik, ki vam lahko pomaga. Toda iskanje po Googlu ima vsaj tri velike pomanjkljivosti. Informacije, ki so indeksirane, ne gredo čez recenzijski proces. Vsak lahko objavi skoraj karkoli. Viri na Googlu niso organizirani. Preprosto preveč vsega je, da bi lahko Google organiziral vire, na primer po strokovnih področjih. Spletni iskalniki, kot so Google, preprosto nimajo dostopa do znanstvenih in strokovnih virov, kot jih imajo knjižnice, kot je CTK. In pa bonus pomanjkljivost, iskanje po Googlu ne pomeni samo vnesti eno ključno besedo. Če želimo, na primer, na spletni strani CTK poiskati vse polno tekstovne dokumente, PDF, ki imajo v URL-ju besedo statut, bomo morali poznati sintakso, kot jo lahko vidite. Res je, da splet omogoča hitre, skoraj da instant rezultate, toda preverjanje teh rezultatov zna biti naporno. Prihranite ogromno časa in živcev z iskanjem ustreznih informacij s tem, da se obrnete na informacijske strokovnjake v CTK. Živjo, moje ime je Tilen Mandl iz Centralne tehniške knjižnice in komaj čakam, da vam predstavim, kaj je in kako poteka pogovor z informacijskim strokovnjakom, ki vam bo pomagal pri iskanju znanstvenih in strokovnih virov ter svetoval pri njihovi uporabi, kar je posebnost in prednost CTK pred ostalimi knjižnicami. Strokovnjak, ki pozna informacijske vire in tudi vaše osebinsko področje, na primer gradbeništvo, arhitektura, elektrotehnika, strojništvo, kemija, se bo pogovoril z vami, da bo bolje spoznal vaš problem in vam lahko bolj natančno svetoval. Ali ni logično izkoristiti to? Pa poglejmo, kako poteka pogovor. Pripravite začetna izhodišča, s katerimi seznanite našega strokovnjaka z vašim problemom. Naprimer, če pripravljate diplomsko nalogo, boste našemu strokovnjaku povedali, za katero temo gre, v tem primeru Surface Engineering of Zinc Oxide Nanostructures in kaj točno potrebujete, kaj ste že sami našli. Strokovnjak bo pregledal v knjižnici dostopne informacijske vire. Seznam specializiranih podatkovnih zbirk obsega le najpomembnejše informacijske vire z področja tehnike naravoslovja. Univerza v Ljubljani ima dostop do veliko več različnih tipov informacijskih virov. Širši izbor elektronskih informacijskih virov lahko najdete v katalogu informacijskih virov Univerze v Ljubljani, ki je del portala DIKUL. Podrobni pogoji dostopa so navedeni pri opisih posameznih zbirk. Pripravili vam bomo seznam priporočene literature za vaše potrebe, ki so lahko v različnih oblikah, na primer seznam knjig, povezave do člankov ali vas usmeril na samostojno iskanje in vam pri tem pomagal. V nekaterih primerih vam lahko na vaše vprašanje odgovorimo že v samem pogovoru, v drugih primerih pa vam bo strokovnjak pripravil gradivo predvidoma v 24 urah. Informacijski strokovnjaki so dosegljivi preko elektronske pošte info@afna.ctk.uni.lj.si, na e-klepetu, ki je na naši spletni strani, desno spodaj, preko videokonferenčne povezave Zoom in pa preko spletnega obrazca za tematsko poizvedbo. Izkoristite možnost pogovora s strokovnjakom v CTK še danes.